Državni zbor naj bi imel izredno sejo, ki so jo sklicale stranke koalicije o tako imenovanih vojnih zakonih. Opozicijska SDS se je že pritožila, ne, da pač ne more se enačiti različnih segmentov iz teh vojnih zakonov na samo eni seji. Spet ta politika. Ne. Mene resno zanima, kakšno je vaše mnenje o teh vojnih zakonih. Ali bi to lahko sprejela prejšnja vlada, ali bi to morala sprejeti še kakšna vlada pred prejšnjo in zakaj v bistvu bi morala to sprejeti potem takem, če se do zdaj še ni sprejela ta vlada? No, jaz mislim, da te zakoni prav gotovo slejko prej morajo biti sprejeti, ne nazadnje tudi zato, ker generacija, ki je bila neposredno ranjena, sve je vse starejša in izumira. Ne? In tem ljudem, ki so še živi, prav gotovo treba dati neke pravice. Bi pa rekla takole, no, da v slovenskem prostoru vse je še vedno ta problem, kaj je bila kolaboracija in kaj ni bila kolaboracija. A ne? Kaj je bila kolaboracija, po vašem mnenju? Ja. Po mojem mnenju se je to zelo težko definirati, zelo težko definirati. Moram reči, da Slovenci, včasih slišiš to govorjenje o reviziji zgodovine, ne? Jaz moram reči, da mi zveni to strahotno neznanstveno, ker zgodovina je ena taka znanost, ki se na temelju novih virov seveda nekno spreminja. In mi Slovenci neke slike, kaj se je dogajalo pri nas med drugo svetovno vojno, ki bi jo lahko ponudili mladim in rekli, evo, tole se je dogajalo, tole se je zgodil, zato se je to zgodil, ker je bilo prej to in to. Tega nimamo. Torej še vedno je neka, bi rekla, ena taka poenostavljena schema, na eni strani dobri partizani, na drugi strani slabi domobranci. A veste, to je pravličarstvo. Študijski center za narodno spravo. Vi se borite, da bi se evropska resolucija o evropski zavesti ali zavesti? O evropski zavesti. O evropski zavesti in totalitarizmu. Ja. Zakaj samo enemu totalitarizmu? Zakaj v tej resoluciji ne piše in totalitarizmih? Vidite, jaz sem pa takoj to pograbil, ker mi je zelo čudno, kako govorimo o totalitarizmih, ne? V resoluciji je pa samo eden. Vi zelo dobro razmišljate in sem mislila, da ste to resolucijo pozorno prebrali, ker mislim, da večina ljudi jo ni brala. Je morda prebrala kaj o njej, pa kaj kdo drug pravi o njej, ampak ta resolucija je tako dobra, tako odlična, da se jo splača prebrati od začetka do konca. Kaj ste si vi najbolj zapomnili iz nje? Da se vam zdi no, super. Recimo z mojega, ja, naprimer, ja. Zgodovinarskega stališča, zgodovinarke, da ni objektivne zgodovine, ni objektivnega zgodovinopisa, s čimer se zelo strinjam, ker pač poskušaš kot zgodovina težiti k objektivnosti, ampak vedno je tukaj nek kanček, neka primes subjektivnosti. In pa dobiš Dežmana in Repeta. Ki sta zelo objektivna, oba, ampak ja. To so večne, tako, to so večne. Dobar. To recimo, predvsem pa sve žrtev, ne? To nekako mi je središčna točka te resolucije, da ni važno, ali rečeš zdaj temu, ne vem, socializem s človeškim obrazom, ali rečeš temu zdaj komunizem, kakorkoli že terminološko lahko debatiramo. Žrtev je tista, ne? Z vidika žrtve, pač kdo jo je mučil, kdo jo je ubil, je irelevantno. Pravzaprav se sprašujem, zakaj ta deklaracija, ki jo sprejel Evropski parlament aprila, povzroča takšne zadrege pri nekaterih v slovenskem prostoru? Vse ta deklaracija je bila tako temeljito premišljena, je plod res poglobljenega dela ne samo politikov, ampak znanstvenikov. Ampak kateri znanstveniki so sodelovali v Sloveniji pri tej resoluciji? Ne? To je zelo pomembno. A so sploh kakšni? Da bi jaz vedela, da se je neposredno v to deklaracijo, torej, da se je s tem ukvarjal kot znanstvenik, ne poznam. Vem pa, da je Evropska komisija pač naročila neka poročila, nacionalna poročila, ki govorijo o času po drugi svetovni vojni v različnih državah Evropske unije. No, še enkrat poudarjam, da ta deklaracija se mi zdi izjemno premišljena. In
tako dobro obdelana z več aspektov, da pač govorjenje, ne, da je to neka desničarska zadeva v Evropskem parlamentu, je pravzaprav popolnoma brez osnove. In se konec koncev so jo podprli mnogi socialisti, pa med drugim vsi naši slovenski poslanci. Ja, zanimivo. Ampak mislim, da v njej, v Sloveniji, nastane problem, ko govorimo, ravno tisto, kar sva prej govorila, do katerega leta v Sloveniji je bil totalitarizem kot komunizem oziroma, ne, ja. Za nekatere tudi stalinizem. Ne? No, še enkrat poudarjam, da o vseh teh vprašanjih bi se morali poglobljeno pogovarjati. Uh-huh. In to pravzaprav priporoča tudi Evropska deklaracija. Poglobljen razmislek o naši preteklosti. Ne? Govori celo o prevrednotenju evropske zgodovine. Uh-huh. Zdaj, to v našem prostoru seveda ima nek čuden prizvok, ampak ravno zato gre, ne, da postavljamo zgodovini nova vprašanja in iščemo odgovore na ta vprašanja. Bi se splačalo zahtevati referendum za to resolucijo, če se že politike nekako ne more poenotiti? Jaz se bojim, da v slovenskem prostoru bi takšna zahteva sprožila spet zelo ideološka gledanja na ta uh-huh. vprašanja. V teh vprašanjih je pač potreben nek, bi rekla, zelo trezen razmislek, zelo pameten, racionalen razmislek in racionalno ravnanje. In tega bi si želela več v slovenskem prostoru.